Oh, quase dei lá. Pardon. Zun je tak veter, hočem posneti vlog o avtomobilu, v katerem sedim. Škoda Kamiq se imenuje, finalist izbora za slovenski avto leta 2020. S tem avtom smo šli na družinski dopust in kar veliko kilometrov sem z njim naredil. Veliko bom povedal o motorju, o izkušnji, o odobju, o prostoru. Potem, zakaj se mi zdi Kamiq, kljub tem, da je malo dolgočasen. To treba priznati, predvsem zato, ker se tekmeci v tem segmentu, to so te najmanjši SUV-ji, velike takih svežih, ki stavajo predvsem na drzno obliko, recimo Captur, pa Peugeot 2008, pa še ne par takih je zelo izrazito živahnih. A zakaj kljub temu, da je Kamiq vse malo bolj zadržan, velja kot ena res urank alternativa v tem segmentu? Ima veliko enih prednosti, pa ne zelo veliko pomankljivosti. Pa ne bi bilo neumno, če ga še operam prej, prav? Ok, zdaj pa sam še najdem plac, kjer ne biha veter. Sam še nekaj. En avto bi ti rad čist na hitrcu pokazal. Daj pogled, kako dobro je ohranjen tale 740 turbo. A je še kakšen avtomobilski proizvajalec kdaj delil škatle, ki bi izdelale tako dobro? I don't think so. V iskanju brez veterja sem avto spet usrl. Kaj jaz delam, no? Veš kaj, džabe men, da jaz iščem lokacije, če pa še tukaj piha, ne de? Ampak veter piha, v sunki jih bom probal vmes izkoristiti. A veš, škodeni strokovnjaki so šli ime iskat na sever Kanade. Inuit imajo svoj jezik. In beseda Kamiq v njihovom jeziku pomeni nekaj, kar se je sposobno konstantno prilagajati različnim razmeram. No in Kamiq že sam njegova karoserijska zasnova, gre valjda za mehkega SUV-a, valjda omogoča kupenega prilagajanja. Pa ajde, da ne bom preveč krivičen, prej sem govoril o zadržanem videzu pa tako naprej, ne. To drži, obenem pa, a veš, da se ti odločiš, da imaš ti žaromete oziroma sprednja svetila dvonivojska, da so takole preklana na zgorno plat, tukaj so dnevna led svetila, spodi pa običajni žarometi. Ja, se to pa je malo predrzno na en način. A ne, da je. Drugač pa v skladu z vrednotami, ki jih pušajo sodobne škode, tudi Kamiq ne zaostaja pri praktičnosti, čeprav po eni strani njegov prtlažnik, a veš, smo se malo navadili, ne. Octavia ima ogromen kufr glede na segment, enako velja za skalo in še par drugih škod. Kamiq? Pa ne morem reči, da je rekorder, ki prije do tega, ali pa da je v samem vrhu segmenta. A še kljub temu, da ni rekordno velik, je dovolj velik, da je Kamiq polnovreden, polnopraven družinski avto. Mislim, le, mi smo šli z njim na počitnice za, čaka, 4 ali 5 noči. Smučarska oprema, vse ostalo, pa veš, da nismo vzorni, ki prije do pakiranja. Čeprav smo vse boljši, smo pa noter spravili vse, kar smo nucali. Po drugi stran pa, če 400 litrov kufrov ni rekordnih, stari je pa plasa tukaj v drugi vrsti res velik. Še v motoreviji so napisali, da so sem zadi posedili vrabca. Aljaš Vrabec je novinar na delu, 209 cm. In ko se je vrabec usedel sem zadi, tako je zapisal urednik motorevije Blaž Poženel, je bil vozniški sedež nastavljen za človeka visokega 180 cm, od vrabca kolena se pa niso dotaknila zica pred njim. Pa ko smo se vozili, se mi je prav fajn zdel, ker je Tina sama od sebe pohvalila avto, ne v smislu, da je, ne vem, full fancy ali pa kaj, ampak je rekel, da se dobro tukaj noter počuti. Pa tale zadeva je ponovat kar dost popularna, ko povem, zakaj točen gre oziroma kjer dodati oprema o avto, pazi zdaj, tale Kamiq, do motorja pa še pridemo, ne, se bom z veseljem razgovoril na to temo, ima za ene dobra 2 jurja ali pa slaba 2 jurja dodatne opreme in paket Dynamic, ki vključuje športno multifunkcijski volan, se ne vem, če se vidi spodi oziroma zdaj zgori, ko sem tako obrnil je presekan, predvsem pa sprednja zica. Veš, gre za športen zic z integriranim vzglavnikom, top videzom, če mene prašaš, pa izrazito bočno oporo. Dodatek, ki ga zelo cenim in če bi si jaz umislil ta avto, ali pravzaprav kjerokoli škodo bi hodil jaz te sedeže noter met. Je pa prostorsko, pa tudi uporabniško zelo, zelo prijazna. Ne bom niti omenil vseh Simply Clever dodatkov. Če se jaz prav spomnim, je bil to Simply Clever dodatek, s katerim je škoda začela vsta hype že leta nazaj in še vedno gre za enega najbolj uporabnih dodatkov pri avtomobilih nasploh, strgalo za let. Zmeraj veš, kje ga imaš. Je pa teh Simply Clever dodatkov že ogromen. No, pol pridemo pa do bisera tega avtomobila. Lahko, da bom mrzdo razmišljal drugač. Ampak jaz sem se malo zaljubil motor. 1.5 TSI, 150 konjev. Ta avto je tako fino živahen, nisem si mislil, da bom hotel iskati rdeče vrtlaje tako pogosto. Dobro, vse avto ima do 100, mislim, da 8 pa drubiš. Končna 212, kar meni grede ni malo. Predvsem pa poraba. Škoda kot poprečno porabo navaja, mislim, da je 5 litrov. Jaz sem mu pa s tem avtom porabo med 6.0 pa 6.2. Glede na to,
da smo veliko vozili po avtocesti, da smo dost podeželskih in mestnih kilometrov z njim naredili, se meni povprečje od 6.0 do 6.2 zdi zelo red. Asistenčni sistemi velikih je, kot pri drugih sodobnih Škodah. Ne zaostaja za nikomor v segmentu, praktično. Mogoče se da kaj najdeti. Ampak to se da pa povsod. Pa ajde mogoče eden redkih pomislekov. Varnostne opreme je lahko zelo velik, ampak je pa res, da je treba dosti stvari doplačati. In da cena dodatne opreme je ta pa ni poceni. Pa mogoče bi za konec izpostavil še ene vrste družinsko nadrejenost. Ne pozab, Kamiq spada v enak razred kot Volkswagenov T-Roc pa Seatova Arona. Ampak med osja ima pa več za 9 cm. In tukaj začnejo prihajati na plan njene najbolj izrazite pozitivne lastnosti. To, kar sem prej omenil, prostor v kabini. Ajde pa na koncu tako kaponovati, da pokažem delovno okolje oziroma armaturno ploščo, pa to, kar vidi voznik. Vse to ste valjda nekje že videli. Če ne drugod, v skali. Zelo preprosto, pregledno, nezakomplicirano in nekako v stilu s celotnim feelingom avta. Ok, ne pa sam še zaključek. Bravo za prostor, ok vozne lastnosti, nepretirano športne, podarek na udobju, kufer je 400 litrski, cena je v redu, motor, zavedam se, da ne bo najpogostejši nakup slovenskega kupca, ta 1.5 TSI 150 konji, ampak se avto odlično poda, ne samo zato, ker mu da neki živahnosti, obenem pa ne razočara s porabo, pravzaprav prej presenet. Za konec se moraš pa itak naslont na svoj feeling, a se imaš v avto fajn, a se v njemu dobro počutiš, a tak je mod, vsake oči ima svojega malarja, ne samo, ki pride do oblike, ampak tudi, ki pride do občutka v avtomobilu. To. Drugače pa, če sem jo že usrl, ne? Zakaj pa ne bi šli all the way? Hotel sem to reči, da ne, štirikolesnega pogona nima, je pa tako, kot čisto si SUV, dosti visok, da si lahko še neumnost provoščiš. Ne, to vožna po lužah, ampak da ti je malo malo naroden, ko zapeleš na podlago, ki pa vsem zahteva, da je trebuh avtomobila malo bolj oddaljen od tal. No, to je to. Tako je lužo, so pa sam še bonus.